Eu țin pe ei. Eu țin la prei. Thank you.
Našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki je med nami nazočil na najsvetejšem zakramentu. Prosimo ga za cerkev in za njeno rast v svetosti. Gospod z vami in s svojim duhom iz svetega evangelija po Janezu. Slava tebi. Isti čas je rekel Jezus svojim učencem, jaz sem prava vinska trta in moj oče je vinogradnik. Vsako mladiko na meni, ki ne rodi sadu od strani, in vsako, ki rodi sad, otrebi da rodi še več sadu. Vi ste že čisti po besedi, ki sem vam jo povedal. Ostanite v meni in jaz v vas. Kakor mladika ne more sama roditi sadu, če ne ostane na tvrti, tako tudi vi ne, če ne ostanete v meni. Jaz sem prava vinska trta in vi mladika. Kdor ostane v meni in jaz v njem, rodi obilo sadu, kaj ti brez mene ne morete ničesar storiti. Če kdo ne ostane v meni, ga vržejo preč kakor mladika in se posuši. Ti mladike poberejo in vržejo v ogen in zgorijo. Če ostanete v meni in moje besede ostanejo v vas, prosite karkoli hočete in se vam bo zgodilo. Tim je poveličen moj oče, da obrodite obilo sadu in postanete moji učenci. Kakor je oče mene ljubil, sem tudi jaz vas ljubil. Ostanite v moji ljubizni. Če boste izpolnjevali moje zapovedi, boste ostali v moji ljubizni, kakor sem tudi jaz izpolnil zapovedi svojega očeta in ostajam njegovim ljubizni. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Bratja in sestra, za upanjem se obrnimo k Jezusu, ki je pričajoč med nami pod podobo kruha, in ga prosimo. Kristus, kruh življenja, odpiraj vse, ki se trudijo, da bi mlademu rodu privzgojili prave vrednote. Prosimo te, usliši nas.
Kristu slavljen pod podobo kruha in vina, daj vsem vernim odprto srce, da bodo pripravljeni pomagati ljudem v stiski. Prosimo te, sliši nas. Kristus, češčen najsvetejšem zakramentu, pomagaj nam, da bomo svojim življenjem širili Božje kraljestvo. Prosimo te, sliši nas. Spomni se, Gospod, svoje cerkve razširjene po vsem svetu, spopolni jo v svoji ljubezni in reši jo vsega hudega, da te bo hvalila in slavila zdaj in vekomaj. Blagoslovne varuje in ohranja naš kraj, našo domovino in vso človeško družino, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Thank you.
koalicją Grzesznika. Koalicją Grzesznika, hvalimo in častimo in slavimo našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki je med nami navzoč v najsvetejšem zakramentu. Nam se obrnimo tudi splošno za mir v naši domovini in po vsem svetu. Gospod z vami. In s tvojim duhom. Iz svetega evangelija po Janezu. Slave mi, Gospod. Od noči z tega dne prvega v tednu, ko so bila vrata tam, kjer so vse učenci zadrževali, in strahu pred Juri zaklenjena, je prišel Jezus, stopil medne in jim rekel, mir vam bodi. In ko je to rekel, jim je pokazal roke in stran. Učenci so se razveselili, ko so videli Gospoda. Teda jim je Jezus spet rekel, mir vam bodi. Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Brati in sestre, Kristus nam daje svoj mir. Polni hvaležnosti ga počastimo in zaupno prosimo. Gospod, ob tvojem rojstvu so angeli oznanjali mir ljudem na zemlji. Svojo močjo podpirajo vse, ki se trudijo za mir na svetu. Prosimo te, sliši nas. Gospod, prišel si na svet, da bi ljubezen zmagovala nad sovraštvom. Bodi blizu vsem, ki trpijo zaradi pomankanja ljubezni. Prosimo te, sliši nas. Gospod, oznanjal si Božjo ljubezen do vseh ljudi. Zbudi čut za dostojanstvo sliherne osebe tudi pri tistih, ki človekovih pravic ne spoštujejo. Prosimo te, sliši nas. Gospod, za nas si šel trpljenje in smrt. Privedi na pot spoznanja resnice in iskrenega kesanja vse, ki obteženi z grihom ne najdejo pravega miru. Prosimo te, sliši nas. Gospod, na križu si molil za svoje sovražnike. Usmiljeno se ozri na tiste, ki ne znajo odpuščati. In jim odpri srci za resnično spravo. Prosimo te, sliši nas. Gospod Jezus Kristus, hvala ti za mir, ki nam je daje zdaj in vekomaj. Amen.
Dacă se poveniciuie, živi gruhi oženjuje, rajska hrana vjernikov, rajska hrana vjernikov. I aprile čini sveti, prvi kraljec smil prajeti, svečni zbog. Nebeški blagoslovna je varuje in ohranja naš kraj, našo domovino in sočloveško družino, tudi polja in zemlje, sadove, v imenu Očita in Sina in Svetega Duha. Thank you.
Thank you.
Chvalimo, častimo i slavimo našega Gospoda Jezusa Kristusa, je med nami na uzoč najsvetejšem zakramentu. Dan se obrnimo tudi s prošnjo, da blagoslovi naš kraj in vse njegove prebivalce. Gospod z vami. In s svojim duhom. Svetega Evangelija po Janezu. Slava tebi, Gospod. Tisti čas je Jezus rekel, jaz sem živi kruh, ki sem prišel iz nebes. Če kdo je od tega kruha, bo živel vekomaj. Kruh pa, ki ga bom dal jaz, je moje meso za življenje sveta. Ljudje so se tedaj med seboj prepirali in govorili, kako nam more ta dati svoje meso jesti. Jezus jim je tedaj rekel, resnično, resnično povem vam, če ne jeste mesa Sina Človekovega in ne pijete njegove krvi, nimate življenja v sebi. Kdor je moje meso in pije mojo kri, ima večno življenje in jaz ga bom obudil poslednji dan. Kajti moje meso je resnična jed in moja kri resnična pijača. Kdor je moje meso in pije mojo kri, ostaje v meni in jaz v njem. Kakor je mene poslal živi Oče in jaz živim po Očetu, tako bo tudi tisti, ki mene uživa, živel po meni. To je kruh, ki je prišel iz nebes, ne taka, kakršnega so jedli vaši očetje in so pomrli. Kdor je ta kruh bo živel vekomaj. To je Kristusov evangelij. Hvala tebi, Kristus. Bratje in sestre, zaupno se obrnimo k našemu Gospodu Jezusu Kristusu in ga prosimo. Gospod Jezus, ko ti spovedujemo svoje ljubezen, te prosimo, varuj prebivalce tega kraja, da bodo vedno čutili tvojo bližino in naklonjenost. Prosimo te, usliši nas. Gospod Jezus, ko ti danes izkazujemo čas, te prosimo, podari prebivalcem tega kraja, da bodo povezani v ljubezni obhajali spomin tvoje smrti, živi veri izpovedovali tvoje vstajenje in trdnem upanju pričakovali tvoj prihod slavi. Prosimo te, usliši nas. Gospod Jezus, prosimo te za naše trpeče brata in sestre, naj ne obupajo preizkušnjah. Prosimo te, usliši nas. Gospod Jezus, verujemo v življenje po smrti, zato te prosimo, podari večni mir vsem pokojnim tega kraja. Prosimo te, usliši nas. Gospod Jezus,
vodi nas po pravi puti, da te bomo hvalili in slavili zdaj in vekomaj. In ljubezni vsi gorite, ti zaniči serafim, na pomoč nam pripravite, močno glasno kerubim. Žite v srci glavno reči, si zapojmo spil slaviči, čas ljubezen Jezusu, zakramentu skritemu. Čas ljubezen Jezusu, zakramentu skritemu. Triska in hudega vremena, reši nas od nasod. Kuge lakote in vojne, reši nas od nasod. Nagle in nepravidene smrti, reši nas od nasod. Vsega hudega, reši nas, Gospod. Nebiški blagoslov naj blagoslavlja, varuje in ohranja naš kraj, našo domovino in sočloviško družino, v imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Tebe, Boga, hvalimo. Thank you.
Očita in Sina Svetim Duhom. Hvalimo i poveličujmo ga vekomaj. Slavljen si Gospod na nebesni višavi. In hvaljen vidan in slavljen in poveličevan vekomaj. Gospod, osliši mojo molitev. In modlice pride k tebi. Gospod z vami. In svojim duhom. Molimo. O Bog, tvoja milosrčnost je neizmirna in dobrotljivost i zaklad neskončen. Tvojmu premilostnemu veličanstvu se zahvalimo za podeljene darove in tvoje usmiljenje vidno prosimo. Ne zapusti njih, katerim na njih prašne podeljuješ, česar želi, narveč jih pripravi za prihodnja darila, po Kristusu našem Gospodu. Amen. Božja pomoč ostani vidno pri nas. Spomin svojega trpljenja, daj nam, da bomo svete skrivnosti tvojega telesa in krvi tako častili, da bomo vidno v sebi čutili sad tvojega odrešenja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Hvaljeno bodi njegovo sveto ime. Hvaljen bodi Jezus Kristus, pravi Bog in pravi človek. Hvaljeno bodi ime Jezusovo. Hvaljeno bodi njegovo presveto srce. Hvaljeno bodi njegova predragocena kri. Hvaljen bodi Jezus v najsvetejšem oltarnem zakramentu. Hvaljen bodi sveti duh torožnik. Hvaljena bodi vzvišena Mati Božja, presveta Devica Marija. Hvaljeno bodi njeno sveto in brezmadežno spočetje. Hvaljeno bodi njeno slavno vnebovzetje. Hvaljeno bodi ime Devica in Matere Marija.
Hvaljen bodi njen prečisti ženin sveti Jožef, hvaljen bodi Bog v svojih angelih in svetnikih.